Rancar vino rad povabi, konci na igrat in pit. Pevce in pa muzikante, u gostilno pr Francit. O, kak mene glava boli. Odkar imamo nov delovni čas, je vse drugače. Veste, gostinci smo zdaj ta pravi reveži. France tudi. Prave, da zdaj po novem bomo delali od zore, pa dokler davčna ne pride. Majhna diklica ob cesti sredi travnika sedi, ki te svoje kudre splita zdi se daje brez krvi. Sonce jo z neba poljublja, vendar lička ne žari. In ko gleda tja v daljavo, sreča ji v očih zamre. Strepeta, ko vidi cesto, ki se vije mimo nje, dobro bi zakuda svečke v križišču zdaj gori. Njena mamica in očka sta zaprla tam oči, stavila sta mirne sanje njuni mali žirkici.
V gostilno pri Franceta radi povabimo ansamble, ki so različnih navad. No in tale zasedba ima dobre navade. Pravijo, da Polanškov rod bo še dolgo po odrih hodil, ne? Ampak, lej, mene pa zdaj nekaj drugega zanima. Kako pa vi, recimo, v Tuhinjski dolini praznujete Božič? Božič nekako tako zgleda, ne? Da se čez dan, na sveti večer 24. Uh-huh. se nekako pripravijo jaselce, uh-huh. se naredijo, pol pa zvečer tista večerja božična, uh-huh. če je čas, če je vola, se naredi tudi kakšen oče nas zmol, ne? Uh-huh. Pol o polnoči se pa odpravimo vsi k polnočanci, uh-huh. pol imamo pa tudi navado, da po polnočanci pa še malo zaključka naredimo. Ja, ja, mislim obvezno. Da gremo treba malo bolj z veselom, ne, tudi. Ja, pa se, lej, se tudi župnik mora nekaj pomalcati, a ne? Tako, ja. Ja, se je tudi človek, ne? Ja, mislim, ja. Hotel sem reči, a ne. Kdo pa jaselce postavlja pol? Nekako oče tist. Ti pa Jezuška oziroma v jaselce daješ? Ja, tako. Aha, tako. Tako imate razdeljene. Jezuček mora na konc prijeti, tako. Ja, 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 no, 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 sej, ja, no, ja. Nekako najbolj vem, kam paše. No, sej, pa ja. A te tudi malo z prakse, a ne? Ja. Se mi je zdel. Tako. pesmi kar nastajajo. Pridimo. Ja, zdaj delamo. Zdaj, če smo že za to odločili, no, ja. Nekako delamo. Oče malo pomaga s temi melodijami, odlično. Malo tudi sami že, naš ja. Marko, ja. Ima tu že pripravljenega nekaj materijala. Odlično. Pridna. Tako da nekaj od tega bomo slišali že danes v gostilni pri Francet. Tako, ja. Odlično. Jaz predlagam, da kar urežete, vi pa ostanite v naši družbi. Saj sem imel te rad, bi skoraj te zasnubil, a s tabo tisočkrat sem potrdljenje zgubil. Da si za oči najlepša na planetu, a moški vsak zbeži, ker karma se čudna te drži. Tebi več ne bo. Ko žalostna se jutri spraševala bo, zakaj sem stran očel, če sem te rad imel. Če morda iskala boš odgovore, ko dan se dom pozdil, mislim, že bo volil. Vidi, da bila si mi edina ti, da zate v sebi dal, zavidno bi ostal. A ljubizem take lize ne zdrži, na trmo ne ujame se niče. Bila si mi edina ti, da zato sebi dal, zavidno bi ostal. A ljubizem take jeze ne zdrži, na trmo ne ujame se niče. In to tako, da greš po en meter naprej. Dragi moji, to so kosti, no, so tudi grablice, ne? Ampak brjanski kosti, to pa, mislim, ja. To pa so neverjetni kosti, res. Minka, dobrodošla v gostilni pri Francet. Mi tukaj danes sicer ne bomo kosili, vidiš, imamo pa slamo, pa sneg, vsega imamo, ne? Ampak o Božiču včasih tudi kakšne lepe stvari izpostavimo ja. In povemo, ne? Ja, no, mi smo v glavnem sezono že zaključili, ne? Ja. Na občinski ravni in državni, ne? A vidim, to državni dres? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Odlično. Pa tudi mednarodno, mednarodno ja. Tekmuje v Brezovški košci z Viktorjem v glavnem, ne? Aha. Tudi Viktor Bošnik, naj povem, ne, je naš gost. Viktor, koliko ima tale kapa, mislim, tale
Tam ima pa 110. 110? Ja. Pa to lahko tako v eno rundo nabrusiš? Ne, ja, greš ga za drugim lepo brusiš, pa je a? Lepo nadal. A bova probala, če znava brusiti? Lahko, ja. No, prav, te čas bova pa z Minko še nekaj rekla, ne? Ne? Ne. Bova vzela tale mikrofon nazaj. Ja. Minka, koliko tekmovanj letno je? Ja, to je različno. Lansk let jih je bilo dost, ne, zame osebno. Zame osebno je bilo svetovno prvenstvo. Ja. Je bilo državno prvenstvo in več drugih tekmovanj. Lansk let sem pravzaprav, zame je bila najbolj uspešna sezona. Ne? Odlično. Smo, z žensko ekipo smo osvojile, smo postale svetovne podprvakinje, uh-huh. Sta veliko koso in sta malo smo osvojile tretje mesto, Slovenke. Bravo, odlično. Mi smo rekli, da ne bomo pokalov sam postavljali, ker jih je 600, ja, ne, ja. In kam ne damo mi 100 pokalov, ja. Mislim, ne. Ja. Ja, ampak je res, ne, za vsakega tekmovanja kakšen pokal in priznanje pride. Ja. In kako pa gledajo? Vem, da ste imeli v gosteh tudi goste z Nemčije, ne, z Avstrije. Ja, ja, no. Mislim, to, oni imajo pa še daljšo koso kot no, je Viktorjeva. No, Franci, se veš, ti si lanski let na Brezovc na podvom, tudi, ne. Ja, tudi. Sem bila skupna zmagovalka, ne. Mislim. In državna prvakinja. Tako, ja. tako da so Minko kar dvignili na roke, ja, na rame, da to se še rekel, spomneš. To je ne? Naša ja, favoritka. Ja, ja. Ne? A misliš, da jaz znam koso brusiti, tako kot Viktor? Jaz mislim, da ja. A? Jaz mislim, da ja. Sam zanimivo, Viktor tam na začetku zelo na dolg potegne. Ne? Ja. Mi na Gorenjskem smo navajeni tako čez celo potegniti. Ne? Ja, tako, ja. Ja, predolga, ne. Različen se brus, eni tudi obrnejo koso, ne? Ja, to so pa dolenci menda, ne? Štajerci. Ne vem, ne vem. A oni v hribi? Ja, različno, različno. Po hribih, ne? Ja. Aha, zato, da, je, ja. Da se ne urežejo. Ja. Je nevarno. Prav, obljubim, znam brusati, ne bom pokazal. Ja. Kaj, moram pokazati, kaj? A to pa ne znam, ne, to pa ne znam. To pa je ritensko, to pa ne znam. A lahko mi? Še kaj povemo o tem skupnem tekmovanju? Dajma tole povedati, ja. Medobčinska tekmovanja, ja, ja. So se pravzaprav lansko leto zaključila v Logu Dragomerju. Ne? Uh-huh. In zdaj spet Brezovca na vrstu je 7 telih barjanskih občin tekmuje. Ne? Naši kosci so dvakrat zmagali v teh 7 letih, se ne vem, za druge rezultate toče ne vem, je Grablice smo enkrat zmagali. Bile se pa tudi, če je druga odlična mesta, ne? Uh-huh. Ampak to ogromno koštane, stane ogromno in se veste, turistično društvo nima to gnara, občina pa tudi... Košna je pa tudi zaston, ja, ne? Ja, košna, ja. Je, mislim, ne vem, kako bo naprej, v glavnem je spet Brezovca na vrst. Bo. Ja. Sem prepričan, ja. Da se bo našlo toliko cekina, ja. Da se to pripravi, ker je druženje in veliko veselja ob tem. Ne? Ja. In se vsi lušno imamo, pa to, še veselica na koncu. To je ohranitev kulturne dediščine in starih običajev. To ne smemo završiti. To je zelo važno, da se nadaljuje. Res je. Ja. Se strinjam s tem. Ja. Minka, ja. Koliko na leto pokosite tako površinsko, recimo? Ja, jaz kosim vsak dan. Do zdaj sem kosila še, no zdaj pa slabo vreme sem pa nehala. Vsak dan kosim. Za zajčke? Ne, no, za zajčke, za krave. A res? Ja, vsak dan. A ni škoda, mislim, telesa, ki bi lahko s kosilnico pa s traktorjem? Ne, to je samo za kondicijo dobro. Za kondicijo? Ja. Dobro, se pravi, jaz, ko bom šel v penzijo, ja. Ali pa se bom bližal v penziji na roke kosit, tako, pa bom tako, ostal fit. Tako. Krasno. Pa brez trebuha. Ne, trebuh pa more biti. Da je orodje pod streho. Ja, ne, pa še nekaj je, ne. A si mislite, da v dežju kosiš? A ja, da je pod streho. Pa imaš suh osovenka, ne? Ja. Ga pod popek prevežeš in vse, kar se nabira noter kapla. Ja, za vse je dobro. In to je najboljša maža za oslo. Za vse je dobro. Ja, tako so rekli kosti. Ja. Hvala lepa, Viktor in Minka, za obisk v gostilni Parfrancet. Lepe praznike želim, hvala seveda, naj se leto, ki se nam bliža, izpolne vse. Pa dobre spet rezultate. Uspešne, ne? Tako je. Hvala vam. Tako, srečno. Vem, dragi muzik, pa se vedete, muzika, meni je muzika najbolj pri srcu, kaka harmonika, pa kaj po domače. Očisto sam sem in mir me objame, stari spomini privrejo na plan. Takrat odprejo se srčne se rane, solza utrne se tiho na dlan. Matere nisem poznal ne očita, in gleda krušne, zdaj starše imam. Čas pa hitil je, prišel je u lita, in danes vim, da na svetu sem sam. Kaj je življenje,
se mi noc sprašujem, marle utrina je sredi neba. Nisem zavedal, kam me v življenju peljala bo pot. Krušni mi oče takrat je povedal, sonce ne spremlja, te vidno posod. Vse sem imel, kar želil sem v otroštvu, vse krušni starši so dali za mi. Vendar grenkoba ostala bo v srcu, ki jo bom nosil do zadnjega dne. Kaj je življenja? Se vidno sprašujem, marle utrina je sredi neba. Marje le žalost in sreče trenuta, ki ga srcina še komaj zazna. Ti misliš, da bi jaz znal kitaro igrat? Francel, ti si multitalent. Se vem, ja. Vsaka z mene lahko je sprav. Sam jaz z ni ne. Kva ne rečem? Moje so žalje. Ja, lej. Takle imamo, ne? Pride. Francel, ti si skala. Ne, nisem, vi ste skala. A ti si tudi skala. Ah, daj, no. A sem kot tumba, zdagaj. Delač od tega. Kot trt v glavo. Ah, kje pa? Zakaj ste pa i vi samo skala? Ja, mi smo pa vse tist, kar si prečeli. Draga družba, v gostilni preferencet ansambl Skala. Skala namreč prihaja tudi iz te okolice, kjer se naša gostilna v tem nizu vdaj nahaja. Tako da, le streljaj stran, ne? Tudi ob Ljubljanci bi človek rekel, ne? Se sprehajate in tako naprej. Če te fejs žleh pes gon za 20 minut, ja? Tako smo mi doma. Lahko plavaš. Ne, drugače, čisto redo. Vi ste taki fanti, recimo vidim, tako družinski ljudje, ne, nač vas ni doma, pustite, da družina doma uživa v miru. Kako bojo pa praznike božične praznovali? No, to, kar si ti rekel, je res, da vse drži. Mm-hmm. Je pa res, da ansambl Skala skrbi za kvaliteto in pa tudi za nataliteto slovenskega naroda. Skupi smo jih predelali 11. Ojoj, celih 11 fantov in deklet. Pa še ni konc. A res, a kaj? Kaj imate kaj na poti? Ba je, da imajo še fantje. A res? V rezervi. Ti si pa že obrdal nazaj. Jaz pa mile, sva pa že malo sta hudga ven. Malo sta hudga ven. Lej, sej, a veš kaj, kad sneh splužeš, je brez veze, da še enkrat pade. Ja, pa je vsak let isto. Je, ne? Pa lih na naš doriše. O, šmen, da psa jih soseda, ne? Zato pa vidiš, boljši je prv sosed urad. Tudi krempir drugače rodi. No, lej, jaz bom to razumel kot eno provokacijo, pa ti bom dal kar prav. No, ne bom rekel, ne. Drugač pa, ja, fino. Skala, nove melodije,
Te stare še vedno preigravate, snemate, pridni ste? No, pridne nismo, snemamo, predvsem pa največ igramo. Z enega preprostega razloga, ta muzika je bila od nekdaj narejena od ljudi za ljudi. Mi smo potomci ljudskih muzikantov, naši stari fotri so res sami s harmonikami hodili okoli, mi pa izcevamo kombijem opreme, ampak izplen je pa tam. Ampak glej, je pa duša polna veselja in to je tisto, kar ti da živeti v težkih trenutkih. Točno to. In verjamem, da boste tudi na božičen večer kakšno lepo zaigrali, če ne drugega pa danes pri nas, v gostilni pri Francet za vse, ki božič uživajo ob naši vdaji. Točno tako, Francel. Skala, dragi moji, tudi za vaše praznične dni, naj vam zaigra. Jaz sem prepričan, da boste uživali, morda celo zaplesali ob skali. Francel vedno rad povabi, konec tedna igrati in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francet. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu, Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pr Francet. Nič 51 366 666. Vrhunski sistem na pelete, v celoti slovenski proizvod s tradicijo, od leta 1990, možnost pridobitve subvencij strani Ekosklada, 5 let garancije, Eragon, nič 51 624 182, več na www.eragon.si. Granim. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim. www.granim.si. Nič 41 625 522. Granim. Vrhunska, kvalitetna okna izdelana v Sloveniji. Prijetna toplina bivanja. Okna Rimax. Več kot samo okna. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite nič 1-366-3131. Biospektrum. Wow, kako lepa hiša! Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas, priložnost in okus. Promak, da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si. Nič 1-430-08-03. Promak. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidi Coenzim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Danes praznujemo svoj praznik mi, ljudje. Da bi zdravi živeli še mnogo let, nam narava pošilja zdravje. Vulkanski mineral iz ekološke trgovine. Potrjujejo ga mednarodne raziskave, kot tudi izkušnje ljudi. Vulkanski minerali niso čudež, a pomagajo že več kot 30 let. Strokovni nasvet dobite na številki 04-777-0444. Akcija Pevice oken in senčil, ograj in dvoriščnih vrat. Kliči AMS Design, 041-482-063, 041-482-063. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami, z enakimi napravami, Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041-488-379.
Ne bankrotirajte zaradi dolge in hude zime. Brez kurjača se grejte in se smejte. Toplotne črpalke, najcenejše ogrevanje. Garantiram S&P DOO Kamnik. Telefon 041 579 999. Več na www.klime.si. Bodi taka, vesela, zadovoljna, lepa, zdrava, modna, energična, nasmejana in brez bolečin. Vse to ti prinaša magnetni nakit Energetics. Več na www.energetics.si. Pokličite 041 67 66 00. Več kot samo okrasni nakit. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Od tarca, kaj spomnim, bilo je tako, od nekdaj hodili smo v Vinsko goro. Si trije rodovi, Detoče in jaz, ljubezni do cvička nam tekel. Srčno sem to rdeče zlato, ponosna vino sem to trojedino, za veko me upito je v duše globino. Zatore je sin zakopil, bom in vriskal, v kapljica žlahna v kleti do zori. Družino bom svojo srčno v sebi stiskal, želil naše dolgo bi skupaj bili. Sedume po zemlji dolinski bom stopal, očitev vinograd bom v srcu imel. Ob času trgatve od sliče bom jokal, s prijatelji hvalnico svičku bom pil. Ponižali v hlapce so pleni na šrot, vse dobro, kar naši so dedje imeli, hoteli so tujci odnesti jo to. A vendar do zdaj nismo nikdar klonili, s krvjo smo branili vsak trden nasad, so žalost majolke smo pisane zlili, to ena najlepših je naših navad. Zatorej je sin sako kapljica žlahna v kletih do zori. Družino bom svojo srčno v sebi stiskal, želil da še dolgo bi skupaj bili. Vse dokle po zemlji dolinski bom stopal, očitev vinograd bom v srcu imel. Ob času trgatve od sreče bom jokal, s prijatelji hvalnico cvičku bom pil. Očitev vinograd bom v srcu imel, ob času trgatve od sreče bom jokal, s prijatelji hvalnico svičku bom pil. Ob času trgatve od sreče bom jokal, s prijatelji hvalnico svičku bom pil. Živa, še v meni pretaka, se tvoj.
zvizde me svoje vozila, zaplizal bom valček po sviti s teboj. Draga družba, nam je tako lušno. Ej, kako nam je lušno. Lahko bi rekel, da nas včasih takole obiščajo tudi ovčice in potem fantje gledamo nogice in tako naprej. Ampak, pustimo to, ne? Tudi pri konju je pomembno, kakšne noge ima. A je športen, a je hladnokrven, pa je samo za brane vlačiti in tako naprej. Vinko. Kakšne konje imate predvsem na tem koncu? Poleg tega, da imajo konji cel kup fantov in deklet z narodnimi nošami, ki ga sirijo po vasi za vsak rojsten dan. Je tako, zato imamo tudi čas, si ga vzamemo. Ne? O, se pravi, da se imate vaščani med seboj, kar radi? Ja, sploh, če kakšne sosedne vasi. Opa, tudi v sosedno vas hote. Ja, tudi veliko, ko jih hodimo. Aha. No, drugač pa si vprašal, kakšne konje imamo. V glavnem imamo mi slovensko hladnokrvno pasmo, to so malo težji konji. Ta ižanski okoliš, ne bi rekli, je zelo poznan. Več ali manj po konjereji. Tako. Tudi imamo vsi v glavnem te plemenske kobile. In to je to. Lepo porihtane, poštimane, da so lepe, da so zglancane. Ob praznikih, mašance, počesane. Kitke, draka se more svetati, kopita namazati. Biti morajo lepe. Pa seveda za pravljančki zadej, ne? Za pravljučki, ja. Kočije, vozovi za narodne noše, vse to mora biti pošlihtan, urejen. Tudi kakšen gumi, lojtrnik, absolutno se najde, ne? Ampak mora biti urejen, da je varno. Treba je paziti, takrat, ko imamo mi kakšne take furenge, je dosti ljudi, ki se ne znajo obnašati pri konjih, ne? In moraš biti kar zelo pozoren, da je, da je to tako, ko mora biti. Sploh, da najdemo kakšnega šoferja, ki misli, da ima hupo, da ima trobento za to, da konja plaši. Ne? Točno tako. Če bi pa konj seveda skočil na njega, bi bilo pa zanimljivo. Bi bilo pa malo drugače. Drugače, kot bi rad sam še povedal, ker smo jih pri furmanih, mi smo to društvo, je bilo ustanovljeno leta 92 in ga je ustanovil oziroma začel s tem pokojni žal Srečko Pristavc. Ga ni več med nama, ampak bil je zelo super, aktiven in takrat se je to začel. Pridružili smo se takrat društvu narodnih noš Lokven in potem je to se razvijalo naprej in je šlo to dalje, dalje, dalje. Danes je to kulturno umetniško društvo Lokven, mi smo pa že zmeram furmani. Odlično. Izidor se vam je že pridružil? Izidor se... Govoriva o Srečkovem sinu, ne? Sinu, se že kar neki pripravlja. Zdaj, konje že kupo menda, ne? Tudi plaj smo se že skupaj. Odlično, se pravi, nekaj bo s tem, ok. Tako. Ja, dobro.
seveda vsi tisti, ki ne vedo, ne, če so kdaj prileteli na tako imenovano letališče v Podpeči, ne, to je tisti Srečko, ki jih je vedno z enim starim oldtimerskim traktorjem pozdravil. Točno tako. Tako pa seveda zbirko kon. Točno tako. Odlično. Janez Lipovec, taka lepa kravata, pa seveda zmagovalna številka pri konju, to kaj poseben pomeni? Mečken bliže bo dala mikrofon, ja? Pomeni, to se pravi, da smo zelo aktivni, ja, imamo dobre rezultate. Uh-huh. Kakšna tekmovanja so to recimo? Več ali manj zdaj imamo samo prevoz ljudi. Uh-huh. Lojternike smo tisti lojternike, gre gor na 17, gre na zgor, pa Musko gor, pa... Pa ni važno, koliko je ura. Tako je. Ja. Tako, ne bo... Do 10 zvečer pa mir. Tudi daljše je bilo že. Ja, no, ja, ja, potiho, ne? Ja, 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 ja. Ja. Ne, ampak če se zgodi, da se dobra družba po 10 zvečer pele čez vas, mislite, da bi bil kdo najevolen? Ne, ne bi bil. Imamo spremstvo, vse je organizirano, da je vse varno. Vse štima. Vse štima. Če kdo rabi poroko s spremstvom, ni problem, pridete. Smo na razpolago. Spremljate in tako. Muzika zraven. Tako. Tudi recimo za godove hodite ofirati skupaj? Tudi, tudi. Ja. To pa zna biti nevarno. Postavljene mlajčko, vozimo mlajčke tudi. Rojstne dneve. Rojstne dneve. Ja. Odlično. Obletnice. Približno koliko kon pa potem imate v lasti, recimo vsi ti člani? To je kar lepa števila. Kar precej je nas. Tako nas se dobi, včasih je bilo nas več, zdaj je pa tam nekje tam 5, 6, 7 parev pride. Uh-huh. Postavite svoje konje na ogled, daj tudi tako obiskovalcem ali kakar razstava? Tudi so razstave, so, zdaj trenutno imamo žegnanje konj, jih tudi tam razstavimo. Odlično. Jaz mislim, da smo povedali veliko, dragi moji, če pridete kdaj na ta del Barja, se veste, tam, kjer kraljuje turistično društvo Lokvan in vse povezano, se pravi in Furmani in Noše in vse ostalo, tam boste našli cel kup odličnih muzikantov. In če kje slišite na vasi, da kdo igra harmoniko, skoraj sigurno sta ta dva gospoda tudi zraven in se že pripravljajo za kakšen podvig, presenečenje ali pa kaj drugega. In če rabite tako družbo, dobrodošli v Podpeči, na jezeru, Totokol in se boste lušno imeli. Lahko vas peljajo tudi po Barju in vam pokažejo vse lepe stvari. Radimaš le za droben trenutek.
Danes praznujemo svoj praznik mi, ljudje. Da bi zdravi živeli še mnogo let, nam narava pošilja zdravje. Vulkanski mineral iz ekološke trgovine. Potrjujejo ga mednarodne raziskave kot tudi izkušnje ljudi. Vulkanski minerali niso čudež, a pomagajo že več kot 30 let. Strokovni nasvet dobite na številki 04-777-0444. Ponudba, da dol sedeš. Fotelček, popravila in nove sedežne garniture, fotelji, divani, počivalniki, klopi, več na fotelcek.com. Pokličite 01-756-9850, da dol sedeš. Wow, kako lepa hiša! Lepo je okrašena. Šla sem v Promak in dobila vse. Rože, palme, posode, dekoracije. Sploh ne vem, kaj vse sem nabrala. Celo za poroko sem vse tam kupila. Poceni in moderno. Za vsak letni čas, priložnost in okus. Promak, da bo lepo tudi pri vas doma. www.promak.si 01-430-08-03 Promak. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01-366-3131. Biospektrum. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Ko imaš vsega dovolj, jo zamenjaš. Nihče ti ni zameri. In uživaš z mlajšo, lepšo, sedežno garnituro Imok. Poglej na imok.si ali pokliči 05-38-000-50. Neskončno lepe. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidi Coenzim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Vam mož še ni zamenjal spalnice, kuhinje ali dnevne sobe? Mi vam zamenjamo vse. Razen moža. Oglejte si jih v salonu Kubus ali na www.interier.si. Pokličite 05-99-55-078. Interier. Stop. Dovolj zastrupljanja. Narava ima protistrup. Detoksamin za čisto in zdravo telo. Zeolit premaga strupe. In zaživite. Svoj detoksamin dobite v vaši lekarni. Več na www.zeolit-rastrupljanje.si. Pokličite 041-6766-00. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami z enakimi napravami Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041-488-379. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno Pr Franci. Ti bila si moja zvezda, največji moj zaklad. Sva življenje si gradila, sem srčno imel te rad. Skupaj plavala v oblaki in imela prav vse. Ko sem mislil, da si moja, se končala zgodba je. Skupaj bi živila, če bi res me rada imela. Če iskrenim pristem bil bi ta prelipi tvoj nasmeh. Svojo pot bi vsak ubrala, ti srce bi njemu dala.
šel mi dale stran. Si mi da me ljubiš, da edini sem za ti. Z njim odšla si v tihi noči in zlomila mi srci. Sam zdaj tavam tja po poki, iščem drugo si dekle, ki mi zvista do konca in srečno ljubila me. Če bi res me rada imela, če iskrenim pristem bil bi, tam prelim bi tvoj nasmeh. Svojo pot bi vsak ubrala, ti srce bi njemu dala, jaz pa drugo vzil bi vbran, z njo počel bi dale stran. Bili so dnevi, ko bil sem ti vse, bili večeri, ko grela si me, bile noči, ko ljubila sva se, bilo je vse, a izginilo je. Bili so dnevi, bile so noči, bila ljubezen, ki zdaj je večni. Le kam odšla je srečo iskat, neki nekomu risat pomlad. Še vedno verjamem v dobro ljudi, še vedno verjamem, da moja si ti. Čeprav ne razumem, zakaj mi tajiš, da misel drugam ti beži. Še vedno te ljubim, čeprav je težko, še vedno želim si, pa vem, da ne bo nikoli tako, kot nekdaj je bilo in večna ljubezen ugasnila bo. Bili so dnevi, ko bil sem ti vse, bili večeri, ko grela si me, bile noči, ko ljubila sva se, bilo je vse, a izginilo je. Bili so dnevi, bile so noči, bila ljubezen, ki zdaj je večni. Le kam odšla je srečo iskat, neki nekomu risat pomlad. Še vedno verjamem v dobro ljudi, še vedno verjamem, da moja si ti. Čeprav ne razumem, zakaj mi tajiš, da misel drugam ti beži. Še vedno te ljubim, čeprav je težko, še vedno želim si, pa vem, da ne bo nikoli tako, kot nekdaj je bilo in večna ljubezen ugasnila bo. Še
vedno te ljubim, čeprav je težko. Še vedno želim si, pa vem, da ne bo nikoli tako, kot nekdaj je bilo. In večna ljubezen ugasnila bo. In večna ljubezen ugasnila bo. Zdaj me pa nič več glava ne boli, bi rekel France. Draga družba, smo se tako lušno imeli, pa tako smo se veselili, da me je kar minilo. In tudi delovnik smo prilagodili po starem. Nismo čakali, da oni pridejo. Smo rekli, za dost sod je prazen, mi gremo pa narazen. In muzike za danes je tudi zmanjkalo. Zato vam France kličem na svidenje. V prihodni rundi imamo pa že nove muzikante. Ko vrskal sem po internetu, odpisal sem temu dekletu, čutim, da našel sem pravo, svojimi slikami meša mi glavo. Satan si z njo dopisuje, že ljubim jo in obožujem. Le malo mi majka do cilja, mi vroče slike in ljubčke sušilja. Le malo mi majka do cilja, mi vroče slike in ljubčke sušilja. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. Lepo mi je in zanimivo, a raje z njo ljubil bi se v živo. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. Pa ljubosumje me že sprašuje, mar ona si s drugim dopisuje. Satan si z njo dopisujem, že ljubim jo in obožujem. Le malo mi manjka do cilja, mi vroče slike in ljubčke pošilja. Le malo mi manjka do cilja, mi vroče slike in ljubčke pošilja. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. Lepo mi je in zanimivo, a raje z njo ljubil bi se v živo. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. Pa ljubosumje me že sprašuje, mar ona si s drugim dopisuje. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. Ljubezen, ljubezen je muka, če ljubiš jo preko Facebooka. A ljubosumje me že strašuje, mar ona si s drugim dopisuje. A ljubosumje me že strašuje, mar ona si s drugim dopisuje. France brandi je prijatelj, rad pa mi zovince da. Se s prijatelji usede in z vsakim pokramlja. France vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante,